Borštnikovo nagrado za mlado igralko prejme Tamara Avguštin za vlogo v prizoritvi Visoška kronika v izvedbi SNG Drama Ljubljana. Zakopali ste se tako globoko v mojo dušo, da sem vas raje imela kot vse na svetu. Hvala za srečanje. To, da pa si danes delim ta dan s temi ljudmi, ki so že bili, ali pa še bojo, ali pa jih mogoče ne bo, ker so na poti, skratka s temi ljudmi na tem odru, to je pa samo... Ja!